drage gledalke, spoštovani gledalci, sem Bojan Požar, pred nami je pa nova ura resnice, z menoj sta naša stalna komentatorja, Peter Gregorčič in pa Aljož Pretinač. Lepo pozdravljena. Predlagam, imam približno 3 teme, predlagam, da takoj začnemo. Za prvo temo in sicer s tem famoznim videoposnetkom Roberta Goloba, predsednika vlade, ki je v bistvu doma na kavču, najverjetneje ga je snemala Tina Gaber, odgovarja na to vloženo interpelacijo Janeza Janše oziroma opozicije SDS in pa Nove Slovenije in pa nekaj seveda govori tudi o 1000 dneh vlade. Zdaj, na tem videu je Golob nekoliko drugačen, kot je bil prej. Nekateri celo ocenjujejo, da bi ta video lahko pokazal, da Slovenija ima celo nepreštevnega predsednika vlade, pa me zanima zdaj vajno mnenje, kako si, recimo, Peter, ti videl ta posnetek? No, jaz gledam tukaj malo drugače. Jaz mislim, da tu je del zelo premišljene strategije, lahko pojasnim tudi zakaj. Gre za PR strategijo, po mojem mnenju so predsedniku vlade naročili, naj deluje skrušen, zrelaksiran, naj se naredi žrtev. Spomnimo se že on, ko je bil, se pravi, ko se ga razreševalo v GEN-I-ju, ker je bil njegov povod, da je vstopil v politiko, je naredil tiste svoje tiskovne konference, enkrat je rekel, Janez Janša mi je naredil super uslugo, ker jaz bom zdaj spadel žrtev in ljudje imajo žrtev radi. In tako sem videl ta video, se pravi, ta video sem videl natanko v tem stilu, mi smo zdaj 1000 dan vlade, Janez Janša pa nam nagaja s tem, da vlaga interpelacijo. Razumem, to se strinjam, da se teorija žrtve, ampak zdaj, ko si naredil primerjavo z tem, kako je bilo takrat, ko je pač ni dobil novega mandata na GEN-I, pa takrat se on ni prikazoval, ni bil skrušen, pa ni bil takrat je bil v svojem elementu, ampak zdaj bom povedal še, zakaj mislim, da tukaj je zelo dobro in premišljeno delo PR-ovcev, ki po mojem mnenju na volilno telo, ne na tistih nekaj odstotkov, ki spremljamo politiko, ampak na volilno telo, ki na koncu izvoli vladajočo, se pravi, stranko, to zelo dobro vpliva. Glejte, naprimer, če se vrnem na njegov intervju na komercialni in nacionalni televiziji. Tam se je videlo, da, se pravi, kaj je on naredil? On je rekel, do konca mandata bomo sprejeli 3 reforme. Pazite na besedo 3. Gre za retorični trik ali za retorični pripomoček, in potem našteje že, se pravi, sprejetje plačnega sistema javnih uslužbencev, potem zdravstvena reforma, s katero bo v resnici še bolj polariziral zdravstvo na zasebno in javno, kar bo v resnici po mojem mnenju še celo poslabšalo se pravi, položaj našega zdravstvenega sistema, in pa tretja je pokojninska reforma, ki se zdaj pojavlja. Potem, če pogledamo ta video, zopet pride ta retorični vložek 3 stvari. In sicer reče, zagotovili bomo temelje Nove Slovenije, kjer bomo imeli javno zdravstvo dostopno vsem, javno šolstvo, ki bo vzgajalo naše bodoče rodove, in vsak si bo lahko zagotovil dom, in potem gre na zahvalo, kjer zopet se pojavi trojček, in reče, zahvaljujem se vsem, ki pomagate vladi, sodržavljanom in bodočim rodovom. In da ne gre za naključje, potem pogledamo recimo soočenje na komercialni televiziji med Černačem in poslancem Gibanja Svobode Premikom, ki reče, sprejeli bomo pokojninsko reformo, ki bo zasledovala 3 cilje. In sicer vzdržen pokojninski sistem, solidarnost in pa dostojne pokojnine. Skratka, gre za neko, po mojem mnenju, v ozadju neko, se pravi, PR akcijo, ki nekako običajno to počne tako, da testiraš v volilnem telesu, kateri del volilnega telesa te podpira, in potem na tem volilnem telesu testiraš, katera sporočila jim moraš pošiljati, da jih s tem nagovoriš. Gre skratka za PR vlado, bi rekel takole. Pedro, ti dam besedo, Ljušno, sem ena opomba tukaj, da ti govoriš o teh PR-ovcih, pa nekih strategiji, pa tako dalje, ker meni razlagajo tam ljudje, ki so recimo delno blizu Goloba, da je zdaj nastal problem v tem, ker nihče nima kontrole nad temi njegovimi nastopi na teh družbenih omrežjih in da to mu v glavnem diktira Tina Gaber. Da zdaj to lahko, da je potem to tega ne vem, ampak Tino Gaber, zdaj, čigava strategija je, ne vem, sam pa ocenjujem iz malce širšega pogleda, da ta strategija v resnici učinkovita. Po mojem mnenju je Robert Golob svojo retoriko v tem delu, zadnjem delu mandata bistveno izpilil, se pravi, jaz ne opažam več teh prostih strelov, kot jih je imel prej, Tudi Tino Gaber so umaknili iz javnosti, in tudi ta sprejemanje reform, kar sem že enkrat rekel, jaz mislim, da gre za to, da bo on sprejel zdaj 3 reforme do konca mandata, in potem bo šel v volilno kampanjo, te 3 reforme smo mi zdaj sprejeli, nihče ne bo poznal še njenih posledic, ker še ne bodo začele veljati, on bo pa na tem PR-ovsko obljubljal boljše življenje, čeprav morda se bo na koncu pokazalo, in za zdravstveno reformo sem prepričan, da to se bo pokazalo, da bodo te reforme v resnici poslabšale naše že tako problematično stanje. To se pa po tvojem mnenju, on ni bil zdaj tukaj pod kakšni pomerjevali, ampak je bil namerno igral neko skrušenost. Moje osebno mnenje, da je to zelo dobro pripravljena
plan, strategija in če bi bil še malce zloben, bi rekel takole, se pravi, zavedali so se tisti, ki so mu pomagali na oblast, ne, da te fokusne skupine, seveda to stane, ne, da to je smiselno delati v volilni kampanji, potem ob tako veliki večini ima on 2-3 leta, lahko počne, kar želi, nihče mu tega ne more porušati in zdaj se zopet to plača, ne, v zadnjem letu, ko je zopet pomembno. Takole, če malce pretiravam, bi rekel tudi optimizacija finančnega vložka, ne, da ti nekdo pelje PR-ovsko kampanjo. Izvoli. Ti, Aljuš, pa mislim, da si rekel, da sploh ni okej, če predsednik vlade snema videe. Ne? Nekaj podobnega si napisal na X-u. Ne? Ja, ljudje so se sprašvali, če je čuden posnetek. Ne? Sem rekel, da je čudno to, da že on dela posnetke. No, to tako, ja. Ja. Jaz bi tako rekel, jaz mislim, da Golob je žrtev. Ne? Golob je žrtev pač lastnih ambicij, ne? Skoraj že bolesnih, pa po drugi strani zelo pač pomanjkljivih kapacitet. Ne? In to se pač vidi, ne? To se vidi na način, kako on pač vodi vlado in se mi zdi, da nobena PR-ovska strategija tega ne more spremeniti. Ne? Zdaj, če bi šli gledati sam posnetek, jaz sem najprej opazil to, da ni imel tistega steznika, ne? Ki ga je imel na prejšnji fotografiji, ki je bil na neki plesni predstavi, mislim, da ne, takrat, ko bi moral biti na varnostni konferenci v Münchnu. Zdaj, koliko ljudi je ta posnetek videlo, jaz ne vem, a je tu kakšna strategija zadaj, ne vem. Ta strategija 3, mislim, da bi prijela, če že danes vejo, da bojo mogoče tretji na glasovnici, se pravi Gibanje Svoboda, takrat, ko bojo volitve, ne? Pa bo zdaj govorili 1 leto 3-3-3, pa potem, če bojo tretji, pa bomo lahko rekli za nazaj, to so res dobro speljali. Ne vem, če je temu tako, no. Sicer pa takole, Bojan, ta vlada nima več neke moči, oziroma ta večina, ki vlada v državnem zboru, je močna zaradi svoje številčnosti, dejansko pa ni močna. Ne? Jaz mislim, da bo težko karkoli še izvolila ali pa sprejela, kaj šele recimo 3 reforme. Seveda ti zmerom lahko s temi PR štosi rečeš, to je reforma. Pa se ti v bistvu ne sprejmeš neke zakone, pa reforma, jih okarakteriziraš in označiš kot reformo. Tako, ja, to lahko delaš, ampak da bi to zdaj pač neki blazno pri volilnem telesu kaj pomenilo, jaz ne verjamem. Jaz mislim, da na koncu na volitvah se bomo odločali tako, kot se zmerom odločamo, za ali pa proti Janši. Ne? Zdaj Golob lahko počne karče še to 1 leto, ampak na koncu bo to vprašanje. In če bo tako, kot zdaj kaže, da Golob ne bo imel konkurence na anti-Janša strani, potem bo pač Golob pobral večino glasov teh anti-Janša. Ne? Zdaj, koliko to bomo videli, ampak zaenkrat mu dobro kaže, ker tako, kot sem rekel, neke konkurence tam ni na vidiku in če nima konkurence, ne, potem pač bo on neka logična ali pa prva izbira za tiste, ki si ne želijo, da se Janez Janša vrne na oblast. Ampak zdaj, ko smo pri tej strategiji, ne, pa pri tem početju Goloba, ne, zdaj smo opazili tej zadnji anketi javnega mnenja, ki je bila zdaj tako pač dostopna na Mediani, objavljena na Pop TV, je bil Golob, kar se tiče njega osebno, na zadnjem mestu, ne, med 20 najbolj priljubljenimi politiki v državi. Ne, na zadnjem mestu. Zdaj učinkuje potem ta strategija. Peter ali ne? Janez Janša je vedno na zadnjem mestu, pa dobi zelo veliko volitev. Skratka, ne, tam je nekje v zadnji tretjini. No, razumem, ampak okej, ne. Spravi zdaj učinkuje, ne učinkuje, to bo pokazal potem čas na volitvah, ne. Pa vendarle ne, Gibanje Svoboda še vedno nekje ohranja drugo mesto. In na koncu na volitvah ne šteje, kje je Robert Golob prepoznan pri volivcih, ampak koliko ljudi se iz kakršnega koli razloga, lahko tudi iz tega, ki ga omenil Aljuš, ne, iz anti-Janša refleksa, odloči in obkroži njihovo stranko. Bi se pa strinjal z nekaterimi drugimi komentatorji, ne, da si na zadnjem mestu pomeni, da močno polariziraš javni prostor, da imaš veliko odbojnost in to v strankarski demokraciji ni nujno slabo. Ker bistvo strankarske demokracije je pokazati, kje je moja razlika do tebe. Ne, kje sem jaz tebi enak, ne, se pravi, jaz si moram ustvarjati nekoga, ki me ne mara, ker poudarjam svoje razlike. Ne, in na koncu je potrebno pač zbrati, ne vem, 20 do 30% glasov. Nihče ne gre tukaj na absolutno večino. To niso predsedniške volitve. A sploh Golob zdaj polarizira tako močno ta politični prostor, da je pristal na zadnjem mestu. Mislim, da že od vsega začetka. Ne, tako je. Ja, bil je na vrhu takrat. Ja, ampak tudi takrat je polariziral politični prostor. Ne, in pač takrat je dobil zelo prepričljivo večino zaradi okoliščin, kakršne so bile. Ne, in polariziral je pa ravno tako. Zdaj, kar se je spremenilo, je, da njemu je pač podpora objektivno padla in mu tudi pada. Ne, sej to je nekako normalno za pričakovati. Ampak tako, kot sem rekel prej, če ne bo konkurence, bo tako, kot je. Ne. Jaz verjamem, da so te ankete v tem delu
to, pustimo zdaj razmerja, pa ne vem, izmerjene odstotke, ampak da je ta hip Gibanje Svoboda pač druga stranka po politični podpori v državi in najmočnejša v tem anti-Janša taboru. Jaz mislim, da v tem delu so te ankete pač vredostojne. In mislim tudi, da bo Janez Janša relativni zmagovalec pač volitev, ampak mislim, da ne bo sestavil vlade. O tem smo se že večkrat pogovarjali. Zakaj ne? Zato, ker bo pač ta anti-Janša refleks in če bo kdo sestavil vlado, je bo pač potem, če ne bo Janša, je bo Robert Golob, ker drugega tukaj v anti-Janša taboru ne vidim, da bi bil to sposoben. Če smem tukaj samo še dodati, skratka, to, kar Janez Janša počne že celo svojo v resnici politično kariero, in to je, da drži nekako svoje desno volilno telo pri sebi, s tem, ko ima neke svoje ekscesne izjave, katere sicer recimo druge desne stranke kritizirajo, pa vendarle, nikdar jim ni pa uspelo se svojo, bom rekel, mlačno retoriko osvojiti tega volilnega telesa. Po mojem mnenju podobno zdaj počne Robert Golob. On v resnici mora tekmovati proti svojim koalicijskim partnercem. In to sta SD in Levica. In mora se pokazati, da je tukaj glasnejši, da je mogoče tudi bolj kontroverzen. Skratka, na koncu mora biti on tisto levo sidro, kjer bodo volivci rekli, če ne želimo, da zmaga Janša, moramo podpreti Roberta Goloba in Gibanje Svoboda, ne pa na primer Matjaža Hana in SD. In tukaj imata seveda SD in Levica svojo težavo. Ja. Zdaj, Aljuš, oziroma Peter, smo že omenili to interpelacijo. Zdaj, tvoje mnenje, recimo, kaj recimo lahko, ne vem, Janši oziroma pač Novi Slovenija, pa vse predvsem SDS-u, ker Nova Slovenija, sem slišal Mateja Tonina, da gre za on iz nekih opozicijske solidarnosti samo, v to zgodbo, tako je Matej Tonin rekel. Kaj recimo prinaša taka interpelacija zoper vlado, ki očitno pač glede na število pa razmerje moči v državnem zboru nikako ne more iti skozi, Nikako ne more biti uspešna. Ja, zdaj... A držite recimo teorija, da je to pravzaprav slabo za Janšo oziroma slabo za SDS, ker na nek način to, bom rekel, pol nekako poenoti, pa spet malo skrb spravi med seboj sprte ljudi v vladni koaliciji? Jaz lahko na to gledam iz parih vidikov. Lahko gledam na to iz vidika, ko sem bil sam aktiven v politični stranki, pa ko sem bil recimo državni sekretar. Take stvari pač poenotijo vlado ali pa vladno koalicijo, zato ker so usmerjene na vse. Zdaj, če so usmerjene na pač nekoga posebej, potem tistega ošibijo, pa lahko ošibijo njegovo stranko, pa posledično lahko ošibijo koalicijo. Če pa je interpelacija proti celotni vladi, to gotovo poenoti. Zdaj vemo iz izkušenj, da vsakič, ko se Janez Janša oglasi, to pač poenoti ta anti-Janša politični tabor. Zdaj Janša ima s tem tudi kar nekaj političnih izkušenj. Ne smemo pozabiti, Janez Janša je v politiki od leta 1982 in z tega vidika je daleč najizkušenejši slovenski politik z najdaljšim rokom trajanja. Janez Janša ve, da je takratna Bajukova vlada bila pač napaka. Takrat bi pač moral počakati na volitve in bi verjetno že tiste volitve SDS dobila. Pač potem jih ni, se je iz te napake nekaj naučil in naslednje volitve 2004 je pač prepričljivo dobila. Volitev 2008 je Janša izgubil proti Borutu Pahorju, mislim, da ni verjel, da jih lahko izgubi, pa jih je pač vseeno izgubil in potem so šle stvari naprej, ves čas po tem receptu, se pravi neka nova anti-Janša stranka, pa pol mal Janša vmes, pa spet neka nova anti-Janša stranka. Zdaj, jaz mislim, da največji sovražnik Robertu Golobu, Gibanju Svoboda, vladajoči koaliciji, pa tej Golobovi vladi so oni sami. In najboljš bi jih bilo, če bi jaz pač bil na tem mestu, jaz bi jih pustil pri miru, ker oni sami največ... Če bi bil ti vodja opozicije, bi vlagal interpelacije. Ne, ker oni sami vseb največ povedo, hkrati pa, kot sem prej rekel, imajo tako trdno večino, da v bistvu noben tak poskus predčasnega končanja mandata po mojem mnenju ne more biti uspešen, ker bi zahteval, da bodi si Levica pa SD ali pa SD ne samo zapustita vladno koalicijo, ampak da podpreta novega mandatarja. To pa mislim, da je enako nič. Možnost, se pravi, zdaj, če to opozicija počne zato, da mobilizira lastno volilno telo, jaz ne verjamem, da je to lahko bolj uspešno od tega, kar sem prej rekel, da njihovo volilno telo samo spremlja to, kako se pač, kaj se dogaja z vlado pa z Golobom. Če pa to dela zato, da bo pridobila neke neopredeljene ali pa sredinske volivce, pa mislim, da ne bo s tem uspešna, zato ker pač ti sredinski volivci, če že kaj, ne marajo, da se politične stvari zaostrujejo. Se pravi, ljudje pri nas imajo radi, da je morje
morje mirno, ne, da je čim manj razburkano. Ne. In tukaj je Peter prej govoril, če Golob ne razburkava morja, ne, potem je še dodatno slabše, če bolj slabo, če ga pa Janša burka. Ne. To se pravi s temi dodatnimi, s to 20-urno razpravo v parlamentu, ne, ki pač ti pripada na podlagi, ko vložiš interpelacijo, s tem pač, ne vem, SDS, Janša ne bodo nič pridobili. Ja, zdaj eno leto pred volitvami, razen če zdaj misli to pač celo leto imeti te razprave, kar bi pol pomenilo, da je v državi na pol neko izredno stanje, ne, to ne vem, če se mu bo obrestovalo. Je sicer to takrat naredil, ne, pred tistimi volitvami, ko sem prej rekel, da jih je dobil, ampak to je bilo res že v bistvu v času volilne kampanje, ne, se spomnimo tistega znamenitega VD40, ne, kaj je tam špricil pa to. Ampak tako sem rekel, časi so se od takrat spremenili, se pravi, mi imamo izkušnjo, kako je, ko je Janez Janša na oblasti, volilno telo ima to izkušnjo in volilno telo se na koncu odloča za ali proti Janši. Je pa zdaj de facto že volilna kampanja, ne? Je, pač de facto je, ampak se pravim, pač volilna kampanja, ki bo gradila na tem, da bo volilno telo zaradi tega, ker bojo mediji in centri moči in to tako prikazali in to že prikazujejo, ne, kot neko pač, se pravi, izredno polarizacijo, izredne razmere in tako naprej, ne. Če bodo ljudje prepoznali, da Janez Janša za tem, mu bo to škodilo, ne. Da pa Nova Slovenija pri tem sodeluje, pa sploh ne vem, kaj bi lahko bila njihova korist, ne, ker nihče ne bo prepoznal v tem njihovem sodelovanju pač nekaj, kar bi njim prineslo višjo volilno podporo. Očitno so bili prisiljeni v to, ker se jim je zdaj očitali, da preveč paktirajo z Golobom in tako naprej. Jaz imam tukaj malo drugačno ločeno mnenje, če tako le rečem. Ne. Pa še preden začnem svojo razlago, naj poudarim, da recimo, kar se mi je zdelo zanimivo opažanje, ne samo, da Nova Slovenija rekla, da bo podprla to zadevo, ampak celo Anže Logar, ne, za katerega je vedno veljalo v zadnjem času, da je imel ta anti-Janša refleks, ki ga ni izrekel, je pa vedno naredil nasprotno, kot naredil Janez Janša, podprl recimo Ursula von der Leyen, podprl je Kamalo Harris v Ameriki, ne, je celo on izjavil, da bo verjetno podprl interpelacijo. In še preden grem na razlago, moramo pojasniti gledalkam in gledalcem še sledeče. Interpelacija je razprava o nečem, ne, ki se pri interpelaciji vlade lahko zaključi bodisi z nekim sklepom, lahko predlagatelj predlaga sklep in se ga potem sprejme in ker nima večine, ga sprejeli ne bodo in verjetno tudi ne bodo predlagali. Da je pa vlada recimo, da bi padla, ne, se pa lahko zgodi samo po naši ustavi in poslovniku Državnega zbora tako, da se izvoli nov mandatar, za kar se potrebuje celo absolutna večina. Ne. Zdaj, moje prvi opažanje je bilo zelo podobno kot je Aljuševo. Ne. Se pravi, to je nekaj, kar je nepomembno. Ne. Potem sem se pa v to poglobil in v resnici se zdaj s tem več ne strinjam. Naj pojasnim najprej zakaj. Prva zadeva, kar so s to interpelacijo že dosegli, je, da se o tem govori v medijih. Namreč velika razlika je, ali je 10-urna razprava v Državnem zboru, kjer potem pridejo neki kratki 30-sekundni klipi v dnevno informativne oddaje, ali imamo zdaj že kar nekaj soočenj na to temo. Ne? To je prva zadeva. Druga zadeva, tukaj treba se zavedati, da imamo upokojence, ki so izjemno veliko volilno telo, nekje 500 do 600 tisoč, mislim, da se šel gledati na statistični urad, 530 tisoč jih je bilo, ne, konec ali začetek lanskega leta, ne, kar pomeni nekje tretjina volilnega telesa, kjer je 1.600.000 in nekaj tisoč volivcev. In to zvestega volilnega telesa. To zvestega volilnega telesa, ki pa je, tu pa ne smemo pozabiti, izjemno močno politično opredeljeno. Se pravi, z tega stališča jaz ne verjamem, da lahko Janez Janša levosmerni del upokojencev kadarkoli prepriča, da ga bodo volili. Česar Aljuš ni omenil v svoji razpravi, ne, je, da tukaj se je pojavil tretji faktor, ki je po mojem mnenju pomemben in to je Anže Logar. Janez Janša more paziti, da tile zmerno desni upokojenci morda ne bi odšli k Anžetu Logarju. Se pravi, da ne drobi svojega volilnega telesa. Iz zgodovine vemo, da Janezu Janša bolj pomembno kot zmaga na volitvah, tale, da se stavi vlado, pomembneje za njega je, ne, da je prvi. Ne. To recimo lepo pokaže, kako on komentira Gregorja Viranta, ne, kjer bi skupaj sta dobila odstotke, ki jih Janez Janša nikoli ne bi dobil, ne, vendar je njemu to bilo manj vredno, kot če bi bil odstotno ali 2 točki več in bi takrat premagal Jankoviča. Ne. Zdaj pa še ena zadeva, ko se pa posluša to razpravo, ne, še moja dodatna razlaga, ne, najprej očitno je koalicija želela iti v to reformo na podlagi manipulacije, da se je zmanjšal odmerni odstotek, ne, in s tem nekako dodatno ošibiti, se pravi, pozicijo Janeza Janše. To so želeli pojasniti in to zadevo so ustrezno pojasnili. Kot sem pa slišal v včerajšnjem soočenju, bi pa rekel takole, da očitno se pripravlja pokojninska reforma, kjer bodo boljše pokojnine izključno za
tiste, ki se bodo upokojili po pokojninski reformi. In sam menim, da Janez Janša, kot sprejeten v političnem prostoru, se zaveda, da bo tukaj nastalo veliko nezadovoljstvo med obstoječimi upokojenci in po mojem mnenju pripravlja teren, da te upokojence naslavlja. Poleg tega pa je po mojem mnenju tukaj še dodaten razlog, zakaj to počne. Lejte, če vi greste v interpelacijo vlade, to izjemno obremeni vlado. Vlada karkoli že želi, se more s tem ukvarjati, s tem Janša narekuje tempo, ne more recimo posneti toliko, če se malo hecam, ne more Robert Golob posneti toliko Instagram videov, ne morejo sprejeti drugih zakonskih novel, ki bi jih potem prodajali kot suho zlato svojim volivcem. Skratka, sam menim, da gre za premišljeno potezo, ki očitno, vsaj po medijski pozornosti, je uspešna in z tega stališča jaz tega ne ocenjujem kot napako. Nekaj pa še omenil si pokojnine, pokojence, zdaj vprašanje za oba dva. Kdo pa zdaj zmaguje v tej debati, javnomnenjsko, glede tega, kdo je povišal oziroma znižal pokojnine? Zdaj Janša ali Golob? Ja, odvisno za koga glasujemo. Če glasujemo za Janšo, pa zmaguje Janša, če glasujemo proti Janši, pa zmaguje Golob. A to je zdaj tako in to je beton in tukaj... Ampak to se strinjam in to je izjemno pomembno, ker to, da zmaguje Janša za tiste, ki volijo desno, pomeni, da Janša ohranja konsolidirano svoje desno volilno telo, ki bi si mu ob nastanku nekih novih političnih strank lahko začelo osuvati. In tega si Janez Janša ne sme privoščiti. On, po mojem mnenju, njegova največja skrb je, da bo na volilno nedeljo zvečer on tisti, ki bo prvi na listi. Ne bo tam ali Robert Golob, ali Anže Logar, ali kdo tretji, ampak bo to Janez Janša. Ker na tem on gradi svojo politično kariero. Ampak je mogoče recimo sprejeti tezo, da ta zgodba, ki je prišla ven okoli teh pokojnin, višine pokojnin se strani Goloba oziroma vlade, da je to, ki v bistvu posledica tega, da se zdaj vsi nekako spopadajo za to upokojensko volilno telo. Zaradi tega upanja, demonstracij in podobno. Ja, verjetno je tu bil kak premislek zadaj, tako kot Peter pravi, da so tu neke te PR-ovske strategije. Ker Levica zdaj ta hip, Ja. ampak Levica ta hip nekako nima neposredne kontrole nad tem volilnim telesom, odkar ni več Desusa. Ja, zdaj tako, da se ti leta 2025 sklicuješ, da je neka druga vlada leta 2012 nekaj naredila, da ti zdaj ne moreš. To je že tako smešno samo po sebi. Se pravi, 3 leta si na oblasti, 13 let je od takrat minilo in ti si kao neki hendikepiran. Zdaj drugač, upokojenci so, tako kot pravi Peter, imajo čas hoditi na volitve, zainteresirani so hoditi na volitve, zato ker so tako stari in včasih je to bilo pomembno. Druge starostne skupine, dosti manj od njih. Ampak ne glede na to, pri upokojencih jaz mislim, da edino, kar se dogaja zdaj, je to, da so te stranke, ki niso tu bile zdaj vključene do zdaj v debato. To je Glas upokojencev, to je bila zdaj neka sprememba, ta zadnji shod, ki ga je imel Pavel Rupert, kamor so prišli tudi lideri opozicije. Zdaj sem bral, da bojo spremenili ime stranke, da bo Glas upokojencev Pavel Rupert. Potem vemo, da je Karl Erjavec se vrača z svojo stranko, Zaupanje ali kako že, to sicer ni klasična upokojenska stranka, ampak to je Karl Erjavec in Vlado Dimovski je postal predsednik Desusa. Zdaj od teh treh največ energije kaže Pavel Rupert, ampak nič od tega ni pomembno. Noben od teh ne bo odločil volitev, noben od teh ne bo dobil večine upokojenskih glasov. Jaz ocenjujem tako, da Janez Janša je najverjetnejši zmagovalec, relativni zmagovalec volitev, ta hipa. Lahko, da bo celo dosegel zgodovinsko dober rezultat, kot mu je recimo uspelo na evropskih volitvah, odvisno tudi od volilne udeležbe, govorim procentualno dober rezultat, ampak vseeno na koncu je koalicijski potencial Janeza Janše, se mi zdi manjši od Roberta Goloba, če gledamo stanje zdaj. Zakaj? Zato, ker je moja napoved, da Anže Logar ne bo šel v vlado z Janezom Janšo, če bo prišel v parlament oziroma njegova stranka. Tudi, če bo Anže Logar to hotel narediti, njegovi poslanci za to ne bodo, ker Anže Logar ne bo mogel kontrolirati, kdo bo izvoljen na njegovi listi v državni zbor. In tako kot je on zdaj dobil poslanca iz Gibanja Svoboda, bodo lahko potem njegove poslance na tak ali drugačen način kupili. Če pa bi se on odločil recimo za opozicijo, to pa vemo, da noben poslanci ne želi, če je že izvoljen, da bi bil v opoziciji. To se mi zdi, ta matematika ne gre v prid Janezu Janši. Se pravi, volilna matematika v smislu relativnega zmagovalca, pa to mislim, da mu gre v prid. Se pravi, on bo zmagovalec v nedeljo. Spomnimo se, kako je bilo s tem prejšnjič, ko je zmagal volitve. Je rekel, telefon bo v ponedeljek zazvonil.
telefon ni zazvonil. Ne. Telefon je zazvonil šele, ko je Marjan Šarec vrgel puško v koruzo. In najverjetnejši scenarij se meni zdi, da bo zdaj spet nekaj podobnega. Ne. To, če bomo dobili še eno Golobovo vlado, bo ta bistveno šibkejša od obstoječe, kar se tiče podpore v parlamentu pa to. In je bolj verjetno, da ne bo končala mandata, takrat pa ne, bo mogoče čas, ko bo začel Janšev telefon spet zvoniti. Zdaj, ne vem, moja teza je pač naslednja, v tej zvezi, ko govorimo zdaj o teh konstrukcijah, morajo biti nove vlade, da če bo recimo levica ali pa desnica imela neko večino, recimo, ne vem, Logar, Janša, Tonin, bodo pač na nek način prisiljeni sestaviti desno vlado, in obratno, predvidevam. Ja, kdo bo Logar, mislim, zdaj, če pogledamo z vidika Anžeta Logarja. Če seveda se tam, jaz nimam vpogleda v to, kako on razmišlja, tudi nisva si tako blizu, ampak če gledamo zdaj tako racionalno. Ne? Se pravi, zakaj bi Anže Logar šel ven iz SDS, pa ustanovil svojo stranko, zato da bo potem šel z Janezom Janšom v vlado. Ne? To bi lahko že zdaj naredil, če bi ostal v SDS-u, pa bo Janša sestavil vlado, bi pač tam bil Logar. Mogoče je to, kar prav Peter, ker Janša sam ne dobi dovolj glasov. Ne? Ampak to je spet dvorezen meč, ker prvič Anže Logar mora priti v parlament in tako kot sem rekel, eno so glasovi, drugo so pa pač potem poslanci, ki so izvoljeni. Ne? To je ena stvar. Druga stvar, Anže Logar, če gre pač v vlado Roberta Goloba, bo tam imel pač večjo težo, zato ker bo pač realno njegova stranka pomembnejša za to vlado, kot bi bila pač v vladi Janeza Janše. Ne? Tudi če bi bil v vladi z Janezom Janšo, verjetno Janez Janša bi ga vsak teden na seji vlade, če ne drugače spomnil, da je pač on šel ven in tako naprej. Ne? Ampak ne glede na vse odločitve Anžeta Logarja, poudarjam, mi imamo vsak dan praktično več dokazov v Sloveniji, da pač ljudje, ki so izvoljeni v parlament, jim je pomembna pač njihov lasten interes, ekonomski pa še kakšen drug. In tukaj se mi zdi, da ima ta anti-Janša tabor, v narekovajih prepričljivejše argumente za to vrstne ljudi, kot pa jih ima lahko Janez Janša. Ker Janez Janša gradi svojo politiko na nasprotovanju to vrstni politiki, medtem ko anti-Janša tabor ne izbira sredstev za to, da Janez Janša ni na oblasti. Saj zadnjih 8 let, razen tega sam, da ni Janša, kaj pa lahko rečemo, da je recimo program teh, ki niso v koaliciji z Janezom Janšem. Mi da se o tem se pogovarja, kaj po mojem, po tvojem tudi se mi zdi, osnovna ambicija Logarja, da se uvrsti visoko. Recimo, da je drugi in da poskuša sestaviti pač levo-sredinsko vlado, pri čemer se z Aljušem strinjal. Levo-sredinsko. Ja, se pravi, on pa še z levimi strankami brez Janeza Janše, se pravi, ali pa recimo desno-levo koalicijo. Tako, Pri čemer bi se z Aljušem strinjal glede poslancev in kot slišim, kar je te centre moči, ki so izven institucij, tokrat najbolj presenetilo je to, da niso zmogli Robertu Golobu razgraditi poslanske skupine, zmogli pa niso zaradi tega, ker Robert Golob je v tem pogledu unikum v slovenski politiki, prišel je iz energetskega podjetja, ki je v bistvu državno podjetje, ki se napaja z poceni jedrsko energijo, in s tem denarjem drži svoje poslance tako blizu sebi, da nekdo drugi za drugo kuverto teh poslancev ne more vzeti. In žal, jaz mislim, da je točno tako, kot je Aljuš povedal, spravi, če malce banaliziram, kuverta je tista, ki odloči na koncu, ko gre za res, ko je potrebno sprejeti reforme, ki so v nasprotju z interesom, z nekim centrom moči, potem pridejo te kuverte, se zgodijo neki pristopi, in kot slišim, v resnici Roberta Goloba jih je presenetil s tem, da drži poslansko skupino homogeno, po mojem mnenju pa drži homogeno zato, ker so to vsi tako imenovani geniji, torej ljudje na geniji denarja. Ampak zdaj pri teh kuvertah pa pristopih poslancev, to lahko govorimo v primeru, ne vem, Kaloha, Irglove, zdaj tega Tineta Novaka, pa Mojce Pašek. Ne vem, tukaj, vedno je nek manjši del poslancev, ki iz nekega nezadovoljstva, ampak potem, če pa hočeš ti razgraditi skupino, to ne pomeni, da se pravi, to se recimo zgodi, vse smo že videli v preteklosti, Miro Cerarju se to začelo dogajati, in tako naprej, to se ti dogajajo množični premiki ali pa takrat, ko je en poslanec na tehnici, takrat se te zadeve zelo pomembno dogajajo. To so po mojem mnenju čisto običajne fluktuacije, ampak ne ogrožajo vlade Roberta Goloba. Nekaj zdaj, ko menjaš kuverte, zanimivo je to, da recimo KPK je zelo preiskovala pristop tega poslanca Tineta Novaka iz Svobode k Logarju, ampak še hujš v bistvu, zdaj so ga prenehali preiskovati, ker obstaja nek sum kaznivih dejanj in so vprašanje prestopa predali policiji. Ni to nenavadno, da se policija ali pa NPU
ukvarja za prestop ker je bila očitana v drugo stranki. Ja, ker so bila očitana kazniva dejanja, so pač si umili roke po Pilatovsko, pa so rekli, naj se policija s tem ker niso sami hoteli zaključiti postopka. Je to realno? Ne vem, Bojan, jaz sem pač politolog po izobrazbi, meni je to pač smešno. Se pravi, mi imamo pač v Sloveniji imamo zadrego, ker pač v ustavi piše, da so poslanci predstavniki vsega ljudstva. Ampak če greste vi zdaj ljudi vprašati, se najprej oni ne bojo s tem strinjali. Vsak, ki da glas nekomu, hoče, da je on predvsem njegov predstavnik in da skrbi za njegove interese. Tu imamo prvi problem. Drugo, kar je, mi imamo neko še bolj butasto predstavo od te prejšnje, to pa je, da pač politične stranke so neki nebodiga treba, kar bi bilo treba itak ukiniti ali pa ne vem, najbolj, da tega ne bi bilo in zato imamo probleme. In potem pač, ker nimamo razne SDS-a, praktično nimamo neke take, bi rekel, normalne politične stranke, pa se pa pojavljajo ta neka interesna združenja, kjer pač imajo en interes, kot recimo prodaja drago elektriko državi in tu se pač najdejo in to je edino, kar jih zanima. In niti se ne poznajo med sabo. Kroži vic, ki po moje sploh ni vic, da Miro Cerar še ko je odstopil, ni znal našteti pač imen vseh poslancev svoje poslanske skupine. Zdaj Robi Golob ima še večjo poslansko skupino. Ja, samo malo uslužbence Gena. Malo uslužbence Genija, to pač mu je malo lažje, ampak tako kot je rekel Peter, sej, a veste, če bi z njimi bili zelo nesramni ali pa če bi imeli nek anti-Janša pač tu refleks, bi se lahko zdaj pogovarjali, kako je mogoče, da je Janezu Janši razpadla poslanska skupina, ker so 3 poslanci šli ven. Tega tudi nismo bili navajeni do zdaj. Tako da ja, Golob, to je Peter zelo dobro gotovo. Golob je tu močen. On drži poslansko skupino na kupu, ima noter status praktično kot Tito, se tudi poslanke reče, prišel je med nas, kot dedek Mraz. In on ima lastna sredstva, finančna znatna in ta energetski lobby, ki stoji za njim, je v tem času, ko on vlada, bi rekel, tako uspešen v narekovajih, da seveda ne bo zdaj hotel po 3 letih, pa da se to konča. In tu ima on bistveno prednost pred recimo Alenko Bratušek, Šarcem, tudi Zoranom Jankovićem v končni fazi ali pa Mirom Cerarjem. In zaradi tega on drži to pozicijo, da enostavno niso uspeli njega ošibiti med vladanjem in tudi mislim, da bodo enako neuspešni, če bodo sploh poskusili, da bi našli nekoga, ki bi namesto njega v narekovajih premagal Janšo. Vsaj tako, da bi potem sestavil vlado po volitvah. In tako nekako to ocenjujem. Sej z Golobom ni nihče zadovoljen. Jaz mislim, ta njegov rating osebni, da on 20 tam je čist realen, zato ker ko ga gledaš, kako boš to podprl. Ampak na koncu prime ta strah pred Janšo in zdaj, če si ti nek center moči na levici, če si ti nek gradbeni baron, ko ima tam nek dnevni časopis in tako naprej, če si ti nek smetarski medijski pač kanibal, si izračunaš. Če pride Janez Janša, vemo, kaj to pomeni. Se pravi, boljš Golob, lahko bi zdaj rekli, boljš Golob v roki, kot Janez Janša na oblasti. To je nekako zdaj... To se pravi, recimo, ta imena, sem to še zdaj v tej zvezi, ta imena, ki se pojavljajo, recimo Tatjana Bobnar, Klemen Grošelj, ki bi lahko, recimo, Mojca Pašek Šetincer, ki bi lahko, recimo, vodili neko levo alternativo proti Golobu, pa šli na volitve, z tega v principu ne bo nič. Tudi, ne vem, moje ime se lahko pojavlja, pa recimo, pač Petro, pa to ni, na koncu realna politična moč. In kakorkoli obračamo, zdaj, če bi Robert Golob recimo te neke svetovne tokove zdaj zelo razočaral ali pa da bi on šel proti temu, potem bi jaz verjel v to, da bi imela pač tujina nek interes, da se ga zamenja. Ampak to vidimo, da ne, ker saj to šteka, bolj malo šteka, ampak to šteka, da ne gre proti temu. Ko mu recimo reče, da mora kupiti Patrie, že tam obljubi, da bo kupil Patrie, sploh preden pride domov. To se pravi, tu ne vidim, da bi zdaj zaradi tega ga nekdo pač od zunaj rušil. Znotri je pa taka situacija, kot smo povedali. Se pravi, če imaš ti toliko denarja, če ti imaš medije, če zdaj v bistvu rahlaš tudi neki pravila glede oglaševanja državnih podjetij in tako naprej, če se ta sredstva pretakajo tako, kot se pretakajo, če imaš direktorico urada za komuniciranje, ki je pač zakonska partnerica pač novinarja portala, pol mislim, si ti v zelo dobri, bi rekel, izhodiščni poziciji. In tudi, če si v neki slabi formi, če bi zdaj to na šport obrnemo na fuzbal, recimo, če si v neki slabi formi ali pa če imaš kakšne poškodovane igralce, saj, ne vem, tam boš prišel do izločilnih bojev. In to je dosti za njih, ker oni ne štartajo na volilno zmago, oni štartajo na to, da Janez Janša ne bo mogel sestaviti vlade. In to je tudi edino, kar jim je pomembno. Tako da, kot sem rekel, zdaj Janša zmaguje do volitev, pa na dan volitev, pol tam naprej pa ne več. In to je pač problem Slovenije, ker potem imamo zmerom vlade ali pa imamo vlade,
ki niso dobile večine na volitvah in potem prevzamejo večjo odgovornost, kakor pa so dobile podpore. To je zdaj v zdajšnji koaliciji, se to najbolj pozna pač Levici, pa SD-jev. Zato, ker ona dva sta, pač obe stranki sta tako rekoč komaj prilezli v parlament, ne? Zdaj pa imata vsaka, ne vem, po 3 ministrske resorje in tako naprej. Ne? In seveda ti z 4-5% podporo ne moreš tam zdaj 3 resorjev voditi. Niti nimaš za to ljudi, niti nimaš za to pač neke strategije, nimaš za to mandata, nimaš za to podpore ljudi in zato je ta vlada tako neučinkovita, kakor je pač neučinkovita. Če smem samo povedati, in mislim, da to, da je zdaj Janez Janša zelo močan, anti-Janša taboru celo ustreza, ker oni rabijo motivacijski moment, da spravijo svoje volilno telo in tole levo-sredinsko volilno telo, to večinsko volilno telo je tipično leno, kar se tiče volitev. Njih zelo težko spraviš na volitve, oni grejo takrat raj na kakšno drugo stvar početi in zato rabijo izjemno dober razlog in dober razlog je resna grožnja Janeza Janše. Torej, to, da se zdaj Janez Janša krepi v resnici, čeprav mogoče desno volilno telo ob tem doživlja svoje trenutke, ampak levemu volilnemu telesu ali bolje rečeno strategom levega volilnega telesa to izjemno ustreza, ker to motivira več levih volivcev, da pride na volišča, na koncu volitve odloči tisti, ki gre voliti. Vse to je neko mahanje z rdečo ruto. Tako je. Sam še en stavek, če dovoliš, Bojan, Peter ima absolutno prav. Spomnimo se, kako je bilo na prejšnjih parlamentarnih volitvah. Ankete so do zadnjega trenutka kazale, da bo zelo izenačeno, na koncu Golob rekordna zmaga. Na teh zadnjih evropskih volitvah so pa očitno jim je to že malo v glavo stopili, so postali malo holi, bahati, so pa ankete kazale do zadnjega, kako bo pač Golob zmagal, pa vladna koalicija, pa vemo, kakšen je bil volilni rezultat. No, ampak vseeno presenečenje, dobili so 2 poslanca, Gibanje Svoboda. Kar kaže na to, da v bistvu pa takrat po mojem je bila percepcija vlade slabša kot zdaj, ker takrat res ni nič delala. Ja, točno. Zdaj pa lahko vsaj nekaj pokaže, lahko vsaj javnim uslužbencem, ki jih 160,000 so dvigali plače. Peter ima prav, jaz recimo sem si takrat mislil, pa ne more zdaj Gibanje Svoboda dobi 2 evra poslanca, če že pač naj SD dobi 2, zato da njih premaga, ampak se je videlo pol, da ne gre to. Ne gre to. Čeprav so kot blok anti-Janša pač je bil absoluten volilni poraz, se pravi, če gledamo stranke, ki niso v vladi, pa stranke, ki so v vladi, pač 2-1, isto SDS proti Gibanju Svoboda 2-1, ampak če pa gledamo pač vladno koalicijo, je pa še zmeraj Golob 2-krat več kot pa recimo SD, Levice sploh nikjer ni bilo. In še nekaj če gledamo to zadnjo anketo, zdaj, ko smo pri teh številkah medijane spet, ampak tukaj, ko se šteješ, pa recimo, da vzameš, da vem, Logarja pogojno v neko desno sredino, Janša, Logar, Tonin dobijo več kot Levica, ne, po tej zadnji anketi, komercialna televizija, sem to naredil izračun, ki ga treba pravilno narediti. Ampak jaz nisem štel do konca. Jaz sem pa štel do konca in je z Logarjem približno izenačeno. Brez Logarja pa tukaj se ne izide. Je pač levi blok. Je pa treba odvzeti stran neopredeljene volivce. Bi samo še eno stvar dodal, sem prej pozabil, ko je Aljuš omenil medije, recimo PR medij predsednika vlade, smo prej govorili o pokojninski reformi, danes sem odprl necenzurirano in sem videl, da dejansko kaže, kaj kaže številke. Skratka, šli so analizirati, kdo je kaj dobil in kdo kaj ni dobil čez različne pokojninske reforme, kar po mojem mnenju potrjuje, da je Janez Janša tukaj je vseeno zadev v neko nevralgično točko leve koalicije, ki želi to speljati nekje na svoj PR-ovski mlin. Dobro, gremo naprej na tole afero Dars. Jaz sem sicer naslovil približno takole, kdo in kaj se skriva za to afero Dars, famozno, čeprav ta afera Dars se pojavlja vsake toliko časa. Zdaj tukaj gre pač, koliko jaz vidim, eno je za neko domnevno koruptivno zgodbo in drugo je za nek nenavaden novinarski pristop, ker se v bistvu afera sproži tako, da se recimo mi trije pogovarjamo o nekomu, ki ga ni tukaj zraven, in potem pač naše stališče, pa naše mnenje, naše zgodbe o tem 3., 4. človeku veljajo kot nek dokaz, in se morda celo med seboj snemamo in potem to nesemo na nek medij, ampak mi smo takrat že nekaj, bom rekel, govorili o tej aferi in ti si takrat sprožil pravzaprav celo neko zaporedje blaznih dogodkov v politiki, ko si pač napovedal, da naslednja faza, resnična tarča te afere je pravzaprav Nova Slovenija. Videl pa sem, da so kasneje potem, čeprav si ti pravilno napovedal, bi ti v bistvu lahko bili celo hvaležni, pri Novi Sloveniji so te potem napadali, češ, da si dal idejo. Da ti dal idejo in da ti pravzaprav njih obtožuješ za neke stvari v tem Darsu, kar da ne bi bile resnične. Na koncu si budi celo eden od teh akterjev. V bistvu oni so mene obtožili, da jaz potapljam Novo Slovenijo. Čeprav jaz nikdar nisem ničesar rekel proti Novi Sloveniji.
Kaj sem jaz sam rekel? Za razliko od Nove Slovenije, ne? Ki je marsikaj rekla proti tebi. Pa v bistvu s tem proti sebi, pa lahko do tega še pridemo. Ampak najprej, kaj sem jaz samo povedal? Jaz kot nekdo, ki spremlja medije, ne, jaz običajno funkcionira tako. Opazujem in vedno se sprašujem, kaj je motiv. To sem se naučil v življenju, to izjemno dobro deluje, ko išče umore, vedno morajo imeti nek motiv, ne? Brez motiva ni umora, razen pri psihopatih. Ne? Zdaj, in kaj je motiv? In jaz se sprašujem, kaj je lahko motiv pri taki aferi. Ne? Potem tukaj v oddaji rečem ustavne spremembe. Nisem niti sam vedel, da je seja ustavne komisije, prijem domov oziroma pripravljam se neko drugo komentiranje in spremljam shod, kjer je glavni govornik Janez Janša, ki omeni danes je na ustavni komisiji padlo to in to. Ne? In da to ni čist iz trte izvlečeno, gledam včerajšnje soočenje med Janezom Ciglerjem Kraljem in vodje poslanske skupine Gibanja Svoboda, ne? Kjer mu Nataša Avšič-Bogovič očita, ne, da niso podprli ustavnih sprememb za spremembo volilnega sistema. Ne. Skratka, jaz nisem nič rekel, da je Nova Slovenija naredila karkoli narobe. Jaz sem samo rekel, predvidevam, da je to opozorilo, ne, ker je potreben samo še en korak, da se Dars afera poveže z Novo Slovenijo v medijih. S tem nisem jaz rekel nič tega, ali da Nova Slovenija kaj tukaj naredila narobe, ali da česa ni naredila narobe. Ne? In potem, zdaj pa jaz menim, da tukaj je, potem pa nervoza Nove Slovenije, ne, ki se je zgodila, je pa vzbudila moj drugi del pozornosti. Ne? Ker če se sprašujem, kaj je motiv, ne? Če nekdo nekaj reče, jaz vedno rečem, če kot komentator nekaj reče, mi ni odziva, sem zgrešil. Ne? Če pa me začnejo napadati, potem je po mojem mnenju vedno vredno vrtati globlje, ne? Ker tam nekaj more biti. To je tako, kot če te zob boli, če ti ga bom primil, bo skočil. Ne moreš drugače. Ne? In Nova Slovenija se tukaj izjemno živčno odzvala. Ne? Lahko bi naredila natanko tako, kot si rekel. Ne? Spravi, kaj se potem zgodilo za gledalke in gledalce? V nedeljo na 24 ur zvečer vznikne afera Dars. Tista afera se v bistvu v medijih v torek zvečer nehala. V torek ni bilo več afere. V nedeljo. Mi smo komentirali za sredo. Ampak se povezuje zgolj Nino Zidar Klemenčič, ne? In neke druge akterje. Ne? Se pravi, te povezave Nove Slovenije v teh prispevkih nihče ne omeni. Ne? Čeprav recimo tisti, ki smo politični analitiki, vemo, da nekateri prijateljujejo, kar so tudi sami priznali. To ne pomeni, da je tle kaj narobe. Ne? Ampak vemo, da ta povezava v medijih, ko te potapljajo, je nevarna. Ne? Spomnimo se afere Vizjak, recimo, ki je vzniknila natanko na dan, ko je bil sprejet ZVO-2, Zakon o varstvu okolja, ki odlasku ni ustrezal. Ne? In so potem neke prirejene posnetke dali ven. To je pač, takrat smo že komentirali, kako poteka model medijskih umorov. Ne? To je tipični nastavek za medijski umor in v mojem mnenju tukaj glavna tarča Nova Slovenija. Ne? Potem pa mi povemo to v sredo. Ne? Zdaj, kaj jaz mislim, da se lahko dogaja v ozadju, to je čista špekulacija, običajno poteka takole. Ne? Jaz tebe opozorim medijsko, potem se pa mi dva zmenva. Ampak jaz bom to informacijo držal zase, ne? Ker vemo vsi, da največji vreden dokument, ki te obremenjuje, dokler je v mojem predalu, ker s tem te lahko izsiljujem. Ko enkrat ga dam ven, potem jaz na tabo nimam več moči. Ne? Ampak to drži samo dokler nihče ne omeni. In mi smo tukaj omenili, da mogoče gre za Novo Slovenijo, to običajno pri novinarjih sproži neko reakcijo, čakaj, zdaj nam lahko nekdo ukrade ekskluzivo, nekdo nam bo vzel orožje, s katerim operiramo. Ne? In v petek se naša napoved uresniči. Ne? Se pravi, Pop TV objavi in naredi povezavo, ki sem jo napovedal. Jaz sem samo rekel, samo še en korak do tega, da ta prispevek nadgradijo za zgodbo Nove Slovenije. Se pravi, da je tukaj Nova Slovenija. In točno to so naredili. In natanko to se je zgodilo. Ne? In seveda v manieri, da propagiram tisto, kjer sodelujem, torej to oddajo, ne? Sem jaz to dal na X in sem pač rekel, da se je to uresničilo, ker to se je, lahko vsak preveri, dejansko uresničilo. Ne? Ampak še bolj zanimivo je to, ne? Preden se to uresniči, dopoldan še, ko se še ni vedelo, saj jaz tega nisem vedel, ne? Janez Cigler Kralj meni očita nek iver v mojem očesu, na svojem X profilu, ne? Se pravi, bivši minister v Janševi vladi, odgovoren za socialo, družino in delo, ne? Torej ima pod sabo tudi center za socialno delo, ne? Očita meni iver v mojem očesu. Ne vem, kakšen iver, ampak potem je Matej Tonin razkril, kaj meni očita. Ne? Namreč, ko jaz to povem, Matej Tonin skoči, ne, in me obdolži dveh zadev. Ne. Najprej reče, da sem jim jaz blazno zameril, ker sem zaradi njih izgubil evropske volitve. Ne. Prvič tega jaz nisem zameril, drugič tega mislim, da nisem nikdar kazal. Ne. Jaz sem pač naredil neko analizo, ne,
zakaj mislim, da smo mi evropske volitve zgubili, in ta analiza je precej, sem jo predstavil tudi na svetu stranke, Slovenske ljudske stranke, in Nove Slovenije ta analiza ne vključuje. Ne. In pa da jim jaz zamerim, da naj bi oni dali dokumente od Centru za socialno delo o mojem precej divjem družinskem življenju v javnosti. Besedo divje so uporabljali. Tako je. Ne. Jaz teh dokumentov nisem videl, ne, niti ne vemo, kakšnih dokumentih. Tudi mi v javnosti jih nismo videli. Seveda, ne, kar kaže, ne, da Matej Tonin se tukaj zarekel. Ne, se pravi, oni očitno imajo neke dokumente, in če sem malce zloben, zdaj pa bom šel na njih, ne, sklepam, da so jih dobili preko ministra za Centra socialno delo, to je pa njihov minister Janez Cigler Kralj, ne, ki je ta iver očital že prej. Ne. Torej, tukaj me res zanima, ne, o čem Matej Tonin govori, in pač ne da te zadeve ven, ne, pa bomo se o tem odkrito pogovorili. Ne. Ga bom prosil, da se pride s tabo soočiti. No? Ne pride z veseljem, ne, ampak zdaj pa, kar je pa tukaj meni najbolj nenavadno, ne, če bi bil jaz Matej Tonin, kaj bi naredil? Ne. Jaz bi se te afere poskušal izogniti tako, da bi rekel, seveda so nas povezali, sej celo recimo Gregorčič je tu ne povedal, ker je to najbolj logično nadaljevanje. Ne. Oni so pa namesto tega šli v osebno obračunavanje z mano, in če zaključim samo še s to mislijo, in so potem recimo opozorili, ne, so rekli, zato bodite zelo pozorni, kaj o Novi Sloveniji govori Peter Gregorčič, ker on je pristranski. Zanimivo pa, da zelo hvalijo mediji, ne, kjer sta Mirko Majer in Peter Merše, ne, komentatorja, ne, njega zelo hvalijo, pa ne opozorijo, da je ta medij v resnici financiran z ljudmi, ki so blizu Novi Sloveniji. Torej gre za medijsko krilo Nove Slovenije. Ne. Tam hvalijo, kako so oni neodvisni, in tukaj se kaže ta dvoličnost politike Nove Slovenije, in moja hipoteza je, ne, da zaradi te dvoličnosti, ne, ki jo morda ljudje ne razumejo tako, kot sem je zdaj jaz razložil, ker ne poznajo vseh ozadij, jo pa vedno čutijo. Ne. Zaradi tega Nova Slovenija ne more prosperirati. Ne. In zaradi tega je zaklenjena tistih 5-6-7%. Si poslušal zdaj, ne, Peter? Ja, sem. Mislim, da tega dokumenta nismo videli. Ne čutim tega. To se je meni vse novost. Samo eno podvprašanje še postavim. Zdaj, a ti tu misliš, da je, a tudi ti misliš, da je pač, da so bili tukaj NSI-ovci glavna tarča te afere? To je eno vprašanje. In druga stvar, ki me zanima načeloma, recimo, zakaj te afere Darsa vedno tako odmevajo v Sloveniji? Ja, vsi imamo več ali manj avtomobile pa vinjete, ne? To je pač nekaj, kar nam je blizu. Sej tudi vidimo košarka, nogomet. Pa stojimo na cestah. Odmeva, to odmeva, ja. Ja, ne vem, jaz na to afero lahko grem iz različnih vidikov, ne. Zdaj, če pogledam najprej z politološkega vidika, mislim, da je izvirni greh res na Novi Sloveniji, ko je dala svojega strankarskega funkcionarja, takrat visokega za predsednika uprave Darsa. Jaz mislim, da to je pač napaka, ne. Da pač stranke seveda imajo svoje ljudi ali pa katrirajo svoje ljudi, ampak ne morejo ti hkrati biti pač neki visoki politični funkcionarji, ne. On je bil podpredsednik. Tako, takrat, ja. To je prvi probal Marjan Podobnik, ne, takrat, ko je bil v koaliciji SLS z LDS-om, ne, in je postal šef uprave Telekoma. Vemo, kako se je to končalo za Marjana Podobnika in za stranko SLS. Ne. Dokler se ni pojavil Peter, da jih je nekako dvignil iz pepela, ne, skoraj mu je že čisto uspelo, pa so potem sami rekli, da jim je boljše v pepelu, jih ni bilo praktično nikjer in stagnira, kar je škoda, ne, po mojem mnenju. Se pravi, to je pač politični vidik. Ne. Potem je ta medijski vidik, ne, to sem jaz tudi pač javno že rekel, mene res žalosti, no, da moram pač TV Slovenije uvrstiti na seznam medijev, ki delajo medijske umore. Ne. Če to gre za neke komercialne medije, ki so pač v zasebni lasti, pač to stvar lastnika, ne. Zadrega je pri nas dodatna, da je pač naša največja komercialna televizija ima lastnika, ki praktično ne ve, da jo ima, ne, in je tu pač še težje, bi rekel, to neko vzročno posledično zvezo potegniti, ampak da pa javna televizija sodeluje v nekih medijskih umorih, to pa se mi res ne zdi primerno. No. Pač ta sestava te oddaje Tarča, kakršna je bila, ne, ker smo imeli tistega, ki je to posnel, ne, kasneje se je izkazalo, da tisti, ki je bil zraven posnet, zdaj pravi, da je bil prisiljen v to in da je to bilo zrežirano, komentiral je to pač odvetnik njegov in komentiral je to pač nekdo, ki pa ga je ta prej probal angažirati, da bi mu pač zlobiral posel na Darsu. Ne. Se pravi, to je res neverjetno. Ne. To je tako, kot če bi se neka zločinska tolpa pač bi se med sabo pogovarjala, ne, kdo jim je zdaj preprečil, da bi neko banko oropali in bi potem krivili za to policijo, pa ne vem koga. Ne. Ta tretji vidik je pa pač poslovni vidik, ne. Zdaj kot novopečeni poslovnež me skrbi, no, na kak način se ti posli pač na Darsu sklepajo, ne. In bi rekel, da bi morala država si prizadevati, da Dars ta sistem koncesij za pač to avtocestno pomoč, ne, pač ukine in da to pač prevzame Dars. Pa ni v bistvu to fenomenalno po svoje. Tukaj gre za neke posle v višini $500 000 letno. Ne? To je v bistvu mehno, ne, pri teh korupcijskih zgodbah. Zgleda, da je mehno, ampak veš, Bojan, vprašanje, nekaj je, kar ti Dars plača, ne? Nekaj je pa tisto, kar smo lahko brali praktično do včeraj, ne? Vsem tisku ali pa tudi gledali na Pop TV, ne? Dokler se niso oni odločili, da to ni več problem, ne? Je pa
tisto, kar se zgodi, ne, ko pač se ti avto pokvari, posebej, če si nek tujec v Sloveniji, pa ti ga nekdo odvleče. Ne. Potem pa ugotoviš, ko dobiš avto nazaj, plačaš vmes par tisoč evrov, da so ti zamenjali motor in tako naprej. Ne. Skratka, poslovni interes je po moje dvojen tu, ampak tako sem rekel, ne, če je Dars upravljalec avtocest in če itak skrbi za celotno infrastrukturo, jaz mislim, da bi bilo v interesu države, da pač Dars tudi s tehničnimi sredstvi in s kadri opolnomoči, da pač on to avtovleko po domač povedan na avtocestah pelje, ne pa da ima tu nek koncesionarski sistem. Ne. Sem se pa jaz s tem ukvarjal tudi že pred leti, pač v okviru svojega dela v medijih, ne, in to so res bizarne zgodbe, ki smo jih zdaj očitno vsi pozabili, zato ker je zdaj najbolj pomembno, da se tam dva tipa pogovarjala o eni odvetnici, ne, ki jo pač uvrščamo v neki krog ali Nove Slovenije ali ne vem, Sebastjana Vežnaverja, ne, ker Tarča je tudi to povezavo poskušala narediti, ne, kako so oni spravili Sebastjana Vežnaverja v to zgodbo z Darsom, ne, pozor, rekli so, da sicer ni nobenih dokazov, da bi tu bila kakšna povezava, ne, ampak da pač Enes Draganović, ne, je pozna odvetnico, ki je tudi odvetnica od Sebastjana Vežnaverja. Ne. Se pravi, to je približno tako, ker jaz poznam Petra Gregorčiča, ne, potem sigurno pač je tu neka navezava. Ne. Zdaj, problem tega, sem menil si Hajdinjaka, kaj je mene recimo najbolj motil, takrat, ko je Hajdinjak odstopil. Ne. Odstopil je, sam je govoril, da so vsi očitki zoper njega, da ne držijo. Hkrati se je na nek način pustil razrešiti, oziroma odstopil je, da ga ne bi na 7 minut razrešil, in potem je rekel, da ne bo vložil nobene tožbe zaradi tega. Ali to ne navadno, ker vsi ti državni direktorji, ki jih razrešijo, grejo v tožbe, večinoma potem celo zmagajo. Ne vem, to je pač očitno je oceno, da ali s tem bodi si ne bi uspel, ali pa so mu pač s čim požugali, ali pa so se pač tako zmenili. Skratka, lahko pač sumiš, da je nekaj vendarle v ozadju tega. Seveda, ampak tako prav Petra. Ne. Zdaj, ne bi mogla biti Nova Slovenija Tarča, če ne bi na začetku nominirala svojega podpredsednika za šefa uprave Darsa. Ne. Zakaj je to storila? Zato, ker si je želela imeti vpliv na Dars. Ne. Se je prej omenjeni minister za delo, ne, s čim je imel težave, ne? Z nekim javnim razpisom, ne? Kjer je pač zavod, kjer ga on so ustanovil, pa tam imel neke pač vodilne vloge, ne? Glej ga zlomka, pač na tistem razpisu dobil denar. Ne? Se pravi, ciglejo, ne? Ja, seveda. Ne? Skratka, tu je zmerom so te povezave pač možne takrat, ko ti na tak način razumeš to pač politično moč na nekem resorju. Ne? In Nova Slovenija zdaj objektivno, zdaj, a je to slabo ali dobro za državo ali pa za njih je drugo vprašanje, ampak objektivno ne moramo reči, da ni poskušala sedeti na 2 stolih in da še ta hip ne poskuša sedeti na 2 stolih. Vse iz njihovega vidika je to lahko razumljivo v smislu, da oni pač se hočejo distancirati od Janše, ne smejo biti Janšev satelit in po drugi strani, jaz vem iz lastnih izkušenj, stranka, ki je bila v vladi in je več v vladi, je to za njo problem. Zato, ker je pač tam neko število kadrov, ki so izgubili službo, financiranje je oteženo in tako naprej. Ne? In meni je razumljivo, da Nova Slovenija pač noče čist prekiniti pač teh nekih finančnih tokov ali pa nek sfer vpliva, ki jih je imela. Ne? Kaj pa po tvoje, recimo, za oba, pa za to vprašanje, no, zdaj moramo tudi malo na čas že paziti, recimo, kaj je to, omenil si Tarčo, pa komercialno televizijo, Pop TV, kaj je recimo taka sfabricirana afera pomeni za Tarčo, pa recimo za RTV Slovenija, pa za Pop TV. A se to kaj pozna potem, recimo pri njihovi kredibilnosti, verodostojnosti, kako ljudje na to gledajo? Mislim, ja, pač pri kredibilnosti se sigurno pozna, no, ampak stvari se tu hitro odvijajo. Ne. Imeli smo pač afero, recimo, ki je bila očitno Tarča SD, ne, če gremo po tej logiki, kot prav Peter, ne, za tistim razpisom pač agencije Spirit, in tako naprej, tisto se še ni niti razpletlo, ne. Smo imeli že pač afero Dars, ne. Zdaj je že afera Dars je potem prerasla v neko afero Nina Zidar Klemenčič, pa tam smo tudi ugotovili, da pač ni nobenih dokazov, zdaj gremo že naprej. Ne. Meni se zdi generalno pač problem, če mediji zato, da bi dokazal svoj prav ali pa zato, ker pač napada neko Tarčo, ki se njim zdi legitimna Tarča, pač potepta vse svoje novinarske standarde. Ne? V primeru oddaje Tarča se mi pa to zdi sploh nespametno, ker to ni bila njihova zgodba, to ni bila zgodba, ki bi jo oni pač zaštartali, ne? In potem so očitno
ne vem, kje so se zdaj čutili poklicane, da pa zdaj oni o tem poročajo, ne? Ker ko so bile kakšne druge odmevne afere pa odmevne zgodbe, ne? So oni šli s čisto neko svojo individualno temo, recimo nesrečen položaj kokoši na farmah z baterijsko rejo, ne? Če sem zdaj zelo piker. Se pravi, takrat se nihče v Sloveniji ni pogovarjal o tem, da je problem so kokoši z baterijsko rejo, ne? Pa še tam so pol ugotovili, da je šlo za neke sfabricirane posnetke, da so jih v bistvu okrog prinesli, ne? Da ni tako, da te kokoši pač valijo jajca, nesejo jajca na kadavrih drugih kokoši in tako naprej. Skratka, če bomo na ta način pač v medijih se lotevali stvari, potem bo to slabo, ker bojo ljudje pač zgubljali zaupanje do medijev, mogoče pa je to tudi cilj in zgubljali interes za politiko. Ne? Mislim, dobe so, jaz si recimo s takimi dokazi ne bi objavljal takšnih težkih obtožb v medijih, ne, ampak dobe. Pač brez dokazov, tako rekoč. To je beseda proti besedi, pa še ta beseda je bila zdaj pisno, ker sem zasledil z odvetniške pisarne oziroma od odvetnice zanikane. Se pravi, še tisto, kar so povedali, je zdaj ne drži. Kaj šele, da bi kak dokaz za to ponudili, kar je bilo povedano. Ne? Ampak, kar sem rekel... Malo čudno je to, recimo nek zasebnik, ne? Lahko odvetnici kupijo Rolex, ne? Vse to verjetno ni sporno, ne? Ja, pa če bi saj neko fotografijo imeli, razumeš, Bojan, ne, pa na neki javni prireditvi ali pa nekje, da bi jaz nisem videl enega dokaza, niti pač foto ali pa kakršnega koli, da bi ustajala kakršna koli povezava med gospodom Draganovićem in še potem, ko je on to zanikal, ne, z nekim dolgim pač traktatom, ki pač kroži v javnosti, verjetno so ga dobili mediji, tudi potem se ni pojavil kak dokaz, ki bi to pač postavil na laž. In hkrati so se hvalili, da so to mesece in mesece preverjali, ne? Se spomniš, ne? Ja. Izvoli. Najprej bi rekel glede teh odvozov, ne? Kot slišam, je tukaj še ena druga zelo zanimiva nota, ne? Na avtocesti ima zelo veliko nadzornih kamer in tisti, ki želi skrbeti, če se neko vozilo pokvari, to spremlja in s tem dobi dostop do spremljanja, kdo se na avtocesti giblje, ne? Zdaj si pa lahko samo mislimo, zakaj bi nekdo to rabil, če ni samo avtoprevoznik, ne? Mogoče iz nekih drugih razlogov. Glede te afere pa nekako, ko sem pogledal vse, nekako se mi zdijo lahko 3 vidiki te afere. Enega smo že odprli, to je Nova Slovenija, ne? Neko opozorilo, sfabricirana afera, da se pritisne Novo Slovenijo, recimo, da gre za ustavne spremembe. Zdaj, če je bilo takrat glasovanje, pa je zdaj prva poslanka Gibanja Svoboda očitala to. Ja, pa zdaj so še te kadrovske stvari, ustavni sodniki, ne? In tako dalje, ja. Druga zadeva, ki sem jo dobil nekako občutek na Tarči, da je cela del afere nastalo že v preteklosti in bilo zdaj zlorabljeno zaradi nekega spora med Nino Zidar Klemenčič in Lukom Založnikom, ne, ki sta bila očitno par, saj tako so tam poročali, ne, in sta imela potem nek svoj čist intern spor in zgleda, da je to nekdo potem z nekim izsiljevanjem izrabil. Ne. In tretji vidik, ne, ki se mi tukaj odpira in tudi mogoč, morda pa je vendarle kaj narobe, ne, pri gradnji nove stavbe Darsa, ne pozabimo, gradijo brat trenutnega predsednika uprave. Ne? In zdaj, če nekje obstajajo dokumenti... Aneksi so, ne? Če obstajajo nekje dokumenti, da je šlo tukaj kaj narobe, ne, potem preventivno taka afera, kjer obdolžiš nekega drugega, celo z drugega političnega pola, ne, lahko močno reši situacijo, ne, človeku, ki je na Dars, to pa vsi vemo, prišel zato, ker mu je Gibanje Svoboda obljubilo nek položaj, ne, in je zdaj tam kot predsednik uprave Darsa. Ne, skratka, ampak v tem kontekstu bi rekel isto, kot je rekel Alju za Novo Slovenijo. Ne, če se bo to zgodilo, so si sami krivi, ne, ker recimo svoje ljudi postavlja na take funkcije in potem pač se to zelo lahko poveže z neko politično stranko. Čakamo oddajo Tarča na to temo, Bojan. Na katero temo? Ja, to, da pač brat predsednika uprave Darsa gradi pač poslovno stavbo. In to z velikimi aneksi, ne? Ja, pa tudi brez aneksov, mislim, to je pa res nehigienično, ne? Če pa pač gradbenikov imamo pa res dosti v Sloveniji, pa tudi tuji gradbeniki so, ne? Zdaj pa pač, da ti postaneš predsednik uprave Darsa in potem tvoj brat gradi pač to... Brat si se zaposlen v Darsu, ne? Ja, v redu, sej nič hudega, ampak ne, to je res... Pa mislim, da po teh izračunih, ki pač sem jaz delal skupaj z nekaterimi sodelavci, šlo naj bi za v principu najdražjo poslovno stavbo na kvadratni meter v državi, ne? 9.000 € na kvadratni meter. Nekje zelo blizu tam je podobna poslovna stavba za 40 € na kvadratni meter. Slovenski mediji so že itak, bi rekel, svetovni prvaki v tem, da vse predstavijo kot najdražje. Ne? Če se vrnemo na oddajo Tarča, ne? Ko so imeli oddajo o nujni helikopterski pomoči, ne? So tam primerjali cene helikopterjev med Nemčijo pa med Slovenijo, kar je že itak nesmiselno, ker mi kupujemo 2, Nemčija jih je verjetno več. In še sami so povedali v prispevku, da so tisti helikopterji manjši in cenejši. Ne? In potem so spraševali tam goste v studiu, zakaj so naši dražji. Ne? To je res smešno. In zdaj na ta način bi rekel, da bi jim to morali pasti kot mana z neba, ta zgodba, ne? Glede gradnje te poslovne stavbe Darsa, ampak v tem nič ne slišimo, ne? Mogoče bomo pa zdaj, ne? In potem bo spet kdo rekel, da smo mi to sprožili, ker smo jim dali idejo tu, ko smo se o tem pogovarjali. Ne?
na tak način voditi uredniško politiko ali pa na tak način se iti nek politični boj, ne, preko nekih fabriciranih vdaj in nekih medijskih umorov, to je zelo kratkoročna strategija, ne, ker to se ti vse vrne kot bumerang in na tem res ne moreš graditi pač neke državne politike. En stavek je to, da to, kar je rekel Aljuš, ne, če smo mi to sprožili, jaz sem na to ponosen, ker sebe kot komentatorja dojemam kot nekoga, ki mora sprožati tisto, kar bi sicer ostalo skrito. Ne. Če je nekaj gnilga, to mora priti ven. To vidim jaz sebe kot nekega aktivnega državljana, to je moja vloga kot komentatorja, da podam svojo pažnjo na način, da se te zadeve, ki bi sicer tam tlele, sprožijo in odprejo do konca, ker smo državljani, imamo pravico vedeti, kdo in na kakšen način upravlja z našim skupnim premoženjem. Zdaj, Peter, omenil si prej Mateja Tonina in pa Janeza Ciglerja Kralja, pa neko Iver v očesu. A si se ti pripravljen z njima tako soočiti? Jaz nimam nikakšne težave z komarkoli se soočiti, kadarkoli in praktično kjerkoli, razen če pač nisem recimo takrat prisoten, da se najde pravi termin. Jaz nimam nikakšne težave, z največjim veseljem se soočim z vsakim. Bomo poskušali, ja. Zdaj, gledalke, spoštovani gledalci, to je bilo za danes vse. Ura resnice je z nami, kmalu bo naslednja, do takrat pa seveda ne pozabite, kjer je bojanje tudi požar.